Lep dober dan, tokrat pa spet iz Konjskega vrha. Ja, lep pozdrav. Preden smo se vklopili v vašo bližino, smo se namreč smejali in pri meni je smeh še vedno na ustih. Torej, naj bo radostno, prijetno srečanje tukaj iz Konjskega vrha. Tako, danes iz Konjskega vrha, v februarju smo te že gostili v Šmarju in danes teden prihajaš zopet v Šmarje. Je tako. Tako da sedaj kombiniramo. Upam, da že z novo knjigo, Ta krasni nori svet. Tako tudi mi. Ja, v preteklem srečanju pa jaz, Chaplin Charlie. Chaplin torej, Charlie. V prevodu pomeni jaz, Kaplan Karli. Tako, ampak danes pa smo en dan pred dnevom žena. Čestitke, ja. Zato bova temu namenila ženskim, pa tudi moškim praznikom v marcu, kar nekaj jih je. Ja, res je. Jutri je 8. marec, dan žena, 25. marec posebej poklon materam, materinski dan, 19. marec Jožefovo, dan očetov in mož, kajti svet Jožef je bil krušni, oče, torej povezuje moški in očetovski element. Kaj pa tistih 40 mučencev si pa kar spustil? Ja, 40 mučencev pa tako. Če bi 40 mučencev pozdigovalo element, da je moški močan, ne, ker mučenci so res izkazali izjemno zvestobo, moč svoji ideji in so bili zato močenci, kažejo na lik moškega, ki je močan, ki je zvest, ki je odgovoren, tako pa se ponavadi delajo norca iz teh 40-ih mučencev, kako da smo mi ob ženskah navadni mučenci, mučeniki, potem so tu še neka smešna, bi rekel, poniževalna simbolna darila in mislim, da pravi moški z moškim ponosom takšen praznik ne more vzeti za svoj oziroma s to noto praznika. Ko bo pa 40 mučencev dobilo potreben poudarek, ki sem ga prej omenil, potem pa je lahko tudi 40 mučencev. Torej, na nas moških je, ali se bomo pustili poniževati in se bomo ob tem še smejali, bedasto smejali. Ne? In je vprašanje tudi za ženske. Ali ženske hočete praznovati dan moških, ki je copata, ki je ponižan, ki je trpeči, nemočneš? Ne? To moramo sami razčistiti in postaviti v praznik tisto, kar je vredno prazničnosti. Zato sem rekel pač 19. marec Jožefovo, dokler ne bomo obarvali 40 mučencev s tisto vsebino, ki nam moškim pritiče. In jo ženske tudi želite. In tako potem prazniki v marcu povezujejo nekako to žensko in moško vsebino, to dopolnjevanje spolov. Ja, to smo že midva govorili o tem. Ne? Ja, torej, drug drugemu smo opora, smo vreden dodatek. Ne? Vsak v tistem poslanstvu, ki ga pač opravlja, oziroma v tisti naravi, s katero je zaznamovan in smo takrat omenjala Kelte, ki so govorili, ki so poudarjali, ki so razbrali, da je dal Bog moškemu moč in meč, ženski pa srce in intuicijo. In v medsebojni kombinaciji sta dobitek za naš čas in prostor. Preprosto moška moč, moški meč, bi rekel bojevitost, potrebuje, mora biti posvečen srčnostjo in potrebuje navdih. Torej, ženska je pritegovalka moške moči, konstruktivnosti v obnebje človečnosti, srčnosti. Brez te posvečenosti, srčnostjo, intuicijo se lahko moška moč izgubi, kar vidimo v trenutnem stanju v svetu, v teh spopadih. In če pomislimo, koliko na desetine milijonov žrtev je že bilo v preteklih vojnah, ne? In da človeštvo še vedno ni dozorelo, da nima nihče pravico poslati fante kot soldate v neko medsebojno pobijanje, medtem ko tisti, ki se niso znali dogovoriti, sedijo udobno in pošiljajo v konflikt in boj, ne? Soldate, ne? Kakor da niso vredni ti fanti niti za sold. To se mi zdi
žalostno postanem, ker nismo na podlagi tolikih žrtev še vedno prerasli ta koncept, ki je bil recimo že živ, nek kitajski general je že pred našim štetjem zapisal, zdaj imena ne bom se spomnil, najboljša bitka, najboljša zmaga je zmaga brez bitke, ne? Ampak mi še vedno zaradi raznih interesov pač pošiljamo v žrtvovanje tolike. Torej, potrebna je intuicija, uvid drugačnosti, posvečena z srčnostjo. Ne? S tem, da je treba povedati, ne, da imaš pri moških takšne in drugačne. Ne? Imaš pri moških, ki niso vsi moč, ampak so dejansko res neka, bi rekel, razpuščenost, neka izgubljenost. In tudi pri ženskah nimaš vedno osebe s potrebno intuitivnostjo in srčno zauzetostjo. Ne? Tu se vedno znova spomnim na našega izjemnega dramatika Stanka Majcna, na njegove drame, recimo drama Prekop. Govori, pripoveduje o ženski, ki priteguje moškega v konstruktivnost in ob hudi bolečini, ne, drama se konča boleče, ob hudi bolečini ženske, ki ne najde takšnega moškega, ne, ki najde nekega razpuščenca, nekega, v katerem ne zrcali moška moč. Ne. Po drugi strani pa recimo v drami Kasija prikazuje dve vrsti žensk, ne, čeprav je vsaka zase unikum, ne, ampak prikaže na eni strani Adelo, ki dejansko moškega ustavlja, ki ob kateri postane moški še bolj primitiven, ne, bi rekel, slepo vdan v trenutne manipulacije. Na drugi strani pa je Kasija, ki priteguje moškega, tisti pravi lik ženske. Mislim, Stanko Majcen je zapisal, da se ne bo čez 100 let prismejal in nas nagovoril. In je vredno vzeti v roke drame Stanka Majcna, ker so simbolno, sporočilno, izjemno močne in aktualne za naš čas. Torej, ja, moški in ženska v medsebojnem sodelovanju, v medsebojnem dopolnjevanju. Ni bolj ali manj vredne vloge, ampak, kot sem rekel, skupni dobitek sta takrat, ko znata vstopiti v sožitje, ko znata vstopiti v poslanstvo, takrat dosežata tudi osebno največje zadovoljstvo, največjo izpolnitev, pa tudi družba v takšni kombinaciji profitira. Če te ni, dejansko je na izgubi družba in temu smo priča v sedanjem času. In ravno, če greva na sedanji čas, svet in vojne večinoma vodijo moški. Ali misliš, da manjka tukaj zraven ženske intuicije? O tem, ja, kar ti govoriš, bi bilo drugače? A bi katera mama poslala svojega sina v klanje na fronto, zato ker se politike ne znajo zmeniti. Ker mednarodne ustanove, ki so postavljene za to, da konflikte rešujejo, dejansko ne služijo svojemu namenu. In se kažejo, recimo, zdaj je pri založbi Sanje šla knjiga Simone Weil o dejansko izrojenosti, bom naslova ne vem, političnih stran, ki se ne znajo zmeniti, izrojenosti politike, ki se ne znajo zmeniti. Zakaj imamo skrbnike za javni blagor, če se ne znajo zmeniti? Če dejansko oni ostajajo na varnih pozicijah, ne, v vojno pa pošiljajo, kot sem prej omenil, soldate, ki jim niso vredni niti za en sold. Ne. To je popolna izgubljenost civilizacije, ki pa je v bistvu dober pokazatelj, kajti v najgloblji temi se začne prebujati dan. Mislim, da globlje kot civilizacija v sedanjem stanju ne moremo iti. In to, kar je pred nami, je možno samo prebujenje. Zato je seveda na vsakem izmed nas, da prebuja lastno zavest. Da na podlagi dejstev, situacij, ki so v svetu, ni več slepo predan interesu nekonstruktivne, neustrezne politike, ampak da prebuja v svoji zavesti novost, da se v tej novosti pogovarja, kajti misel ima izjemno moč. Ne?
pred pogovorom smo se pogovarjali, ne, 7% ljudi prebudi, da ne povzroči kvantni premik zavesti v celoti. Ne. In med tiste 7% dejansko je odgovor, da se vsak umesti vsak izmed nas. Ne. Ne pa, da se prepusti kar tako, kak pač bo. Ker ti, ki svet vodijo trenutno očitno, vodijo brez tega elementa, ki ga predstavlja ženska, intuicija in srčnosti. Torej, ta prava ženska in seveda ta pravi moški. In takšno srečanje imamo tudi zato, da si obnovimo zavest, samozavest. Kaj se pravi biti baba in kaj se pravi biti dec. Ne? In to je pomenilo, ne? To bi še pomenilo pri babah. Ne? Ženske, da premaknete to moško, bi rekel, usmerjenost v agresijo, v meč, da je res moška moč konstruktivna, se morate med seboj povezovati. Ne? To zelo pričajo slovenski kraji, ker preko 60 krajev ima v naslovu baba. To pomeni, da so se ženske povezovale, da so vzdrževale svojo intuicijo, svojo srčno moč, da so drugo dale tisto oporo, s katero so lahko premaknale to moč, moško moč v konstruktivnost. Ne? Zato so prave ženske vedno šle manipulantom na živce. Ne? Zato so prebojene ženske nekoč zažigali, ampak kar se da je opažen, kakor Feniks iz pepela se prebujajo čarobnice. Ne? Ženske, ki se zavedajo izjemnega poslanstva, ki ga vršijo v sodelovanju z moškim in ki imajo v dani zgodovinski situaciji posebej poudarjeno vlogo in moč. Pravzaprav lahko rečemo, prav od njih, od njihove intuicije in srčnosti je odvisno, ali bo moška moč šla v konstruktivnost ali pa je civilizacija v hudih škripcih, kar sicer je. Ampak ženske ste upanje ravno na tem področju. In zato je prav, da praznujemo in da se spomnimo. Ja, prav to sem hotel reči. Zato je prav, da ob koncu srečanja en globok poklon vam ženskam, ki se zavedate odgovornega poslanstva, ki ga imate, in vam moškim, ki znate živeti v sožitju s to žensko srčnostjo, s tem ženskim navdihom in da je vaša moč res postavljena v upanje človekoljubnosti, ki se mora prebuditi. Lep pozdrav z Konjskega vrha. Se vidimo v živo kmalu.